Sem Žiga Čeh, igralec Iči Futsal in sem slovenski reprezentant. Futsal mi je všeč predvsem zaradi svoje dinamike. Moja futsalina je dober strel in dobra obramba. Potem, ko slišim slovensko himno, občutim ogromen ponos, pripadnost, ljubezen do svoje domovine. Moj najljubši reprezentančni trenutek je moj prvenec za reprezentanco na tekmi proti Madžarski. Moj najljubši slovenski igralec futsala bi bil sestavljen iz treh vrlin. To so vrlina Igora Osredkara glede tekaške pripravljenosti, strel Kristjana Čujca in pa pregled nad igro Mileta Simonoviča. Futsal Euro 2018 predstavlja za nas reprezentante priložnost, da napravimo vidnejši rezultat. Bodi z nami tudi ti.